A bo tako dosti daleč, a bo v redu, se sliši? V redu, tako da ne bo pol. Se ni razumelo. Ja, hecam se. Dober dan, dobrodošli. Tokrat ne v prostorih Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, temveč na kmetiji Čerin. Naš tema današnje izjave za javnost je sklep Ustavnega sodišča, s katero je začasno zaustavilo izvedbo uredbe, ki ureja vodonosni polje, tukaj Ljubljansko polje. Več o tem vam bojo povedali sodelujoči na novinarski oziroma na tej izjavi. Bi pa najprej za par besed podal besedo lastniku te kmetije, Ivanu Čerinu, ki je tudi ima kmetije na tem polju in bo tudi on lahko povedal, kaj in kako s tem, kakšne težave ima s tem. Tako da bi prosil, gospod Ivan Čerin. Dobar dan, nahajate se na kmetiji Čerin, smo v Savljah na obrobju Ljubljane, obdelujemo cirka 20 hektarov, imamo predelavo mleka in mlečne izdelke, nekaj malega pa tudi zelenjave. Naša kmetija je delno oškodovana zaradi ukrepa. To je to. Sicer bo gospod Čerin tudi tukaj na voljo za kakšnejše bolj podrobno vprašanje, če vas bo kaj zanimalo. Zdaj bi pa prosil predsednika Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije Romana Žvegliča, da pravzaprav pove, zakaj smo danes sploh tukaj. Prosim. Dobar dan, lep pozdrav vsem skupaj. Kakor smo že v najavi nakazali ali pa povedali, je Ustavno sodišče 16.6. izdalo začasno uredbo o prepovedi uporabe fitofarmacevtskih sredstev na najožjih vodovarstvenih območjih, na območju vodonosnika Ljubljanskega polja, se pravi tudi sredstev, ki so dovoljena v ekološki pridelavi. Inšpektorat je o tem obvestil kmete. Potem smo avgusta Kmetijsko-gozdarska zbornica na Ustavno sodišče dali zahtevo, da se določi povrnitev škode, in navodilo, kako naj naredijo s tem. Ustavno sodišče je odgovorilo, da bo zadevo obravnavalo absolutno prednostno, ampak zdaj smo danes že tukaj sredi februarja in končne razsodbe Ustavnega sodišča ni. Potem smo seveda v septembru mesecu imeli sestanek z ministroma Brežanom in gospod Šinkovo, kaj in na kakšen način naj zdaj se kmetje ravnajo. Mi smo predlagali, da se v tem primeru uvede na vodovarstvenem območju ekološko kmetovanje na teh površinah, da se pa seveda, se pravi na enki, na ostalih vodovarstvenih območju 2 in 3 pa da se izbrišeta. Ministra so se s tem predlogom strinjala, vendar nič od tega potem so rekli, na Ustavno sodišče ne moramo vplivati in čakati Ustavno sodišče. Zdaj treba je obvezno povedati, da je to kmetovanje na najožjih vodovarstvenih območjih že zakonsko regulirano in kmetje se seveda tega držijo. To potrjujejo analize pitne vode, kjer mejne vrednosti fitofarmacevtskih sredstev niso bile nikoli prekoračene, presežene, kar piše tudi Ustavno sodišče v svoji začasni uredbi. Prizadetih je 89 lastnikov kmetijskih, se pravi lastnikov kmetij, ki predelujejo hrano na 86 hektarjih, največ je sicer travinja in travno-deteljnih mešac, je pa tudi dobrih 17 hektarjev zelenjadnic, 14 hektarjev žit ozimnih, 8 hektarjev špargljev in dobrih 5 hektarjev krompirja. Prepoved te uporabe najbolj vpliva na izpad pridelka krompirja in zelenjadnic. To so rastline, ki v rastni dobi potrebujejo učinkovito varstvo pred škodljivimi organizmi. Kateri so tisti škodljivi organizmi in kakšne so posledice? To so seveda gosenice, sovke, pršice,
uši na kapusnicah, solatnicah in plodovkah, listna pegavost na pesi, zelenem poru, črna pegavost na korenju, pepeloko na kabulnicah, peteršilu, kumarah, bučkah, plesni na kumarah, bučah in čebuli. Zdaj je skrajni čas v mesecu februarju, da seveda kmetje načrtujejo kolobar, morajo nabaviti semena, sadik ter gnojil in seveda tudi fitofarmacevtskih sredstev, vendar kmetje zaradi zadržanja te izvedbe 22. in 23. člena uredbe v tem trenutku ne morejo planirati ničesar in niti ne kmetovati. Zdaj, Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije zahteva pripravo tehnoloških navodil za pridelavo brez fitofarmacevtskih sredstev, pristojno ministrstvo pa naj seveda določi tudi višino odškodnine za povračilo škode zaradi izpada prihodkov. Mi bomo seveda še enkrat, zdaj od tistega septembra ni bilo nobenih odgovorov, niti nobenih sestankov, mi zdaj seveda iz tega mesta še enkrat pozivamo Ustavno sodišče, naj res to zadevo vzame v obravnavo in naj naredi končno, naj izda končno odločbo, ne pa da pusti kmete v negotovosti in se pravi prepuščene samem sebi. Se pravi, zato smo tudi zdaj poslali danes, bomo poslali, nismo, Ministrstvu za naravne vire in prostor, gospodu ministru Urošu Brežanu, ta poziv za takojšnjo rešitev problematike kmetovanja na vodovarstvenih območjih Ljubljanskega barja, kjer pa seveda noter zahtevamo vse tisto, kar sem že prej povedal. Zdaj bi pa, boš prišli. Tako Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije kot zastopnica interesov kmetov pač je povedala in upozorila na ta problem. Kakšen problem pa je to, bo nam pa povedal eden od kmetov, ki živi tukaj in predeluje, je gospod Pavel Zatler. Pozdravljeni, jaz sem drugače tudi član Komisije za vodovarstvena področja pri Kmetijsko-gozdarski zbornici in tukaj bi predvsem poudaril, da ne samo, da nič ne pove preko Ministrstvo za okolje ali pa Ministrstvo za kmetijstvo, ampak nimajo pripravljenega nobenega scenarija, kaj se bo zgodilo, ko bo neka odločitev. Ker potem, ko bo neka odločitev, bomo šele začeli razmišljati, kaj pa sedaj. Mislim, da je to čisto prepozno, da tudi bi morali zdaj že imeti pripravljen scenarij. Če bo to stalno prepoved, je treba ukrepati tako, če ne bo prepovedi pač drugače. Zdaj, za lažje razumevanje problematike bi jaz večkrat predstavil, kaj vse se na tem vodovarstvenem področju skozi leta dogaja. Dejansko tukaj poteka črpanje vode že precej preko 100 let in v tem času bi dejansko ni bilo nikoli problem z onesnaževanjem, delno tudi zaradi naravnih danosti, ker je tukaj zelo debel plast, debela plast te zemljine oziroma peska, katera dejansko vse, kar se koli zgodi na površini, očisti. Se pravi, v samo vodo dejansko ni nikoli še prišlo zaradi kmetovanja praktično ničesar. So sicer druge težave, v katerih pa bi rekel samo ministrstvo ne razglablja. Se pravi, prvič, ko so začeli iskati, kaj je tukaj nevarno, to je 20 let nazaj, so na Ministrstvu za okolje oziroma to zadevo je pripravljal KIS, Kmetijski inštitut Slovenije, prišli z idejo, da bi kompletno ta področje cone 1 zatravili, s tem, da bi bilo treba potem to travo seveda odpeljati oziroma posušiti pa odpeljati. Prišli so do težave, kaj zdaj s to travo, se pravi, to travo bo moral nekdo pojesti, če pa nekdo pojedu, bo pa gnoj nastal. Se pravi, so prišli v kontradiktornost same rešitve, tako da so to hmalo pustili. Potem so nekako prišli, dajmo mi iti na ekokmetijstvo. Zdaj pa takrat se ekokmetijstvo še ni toliko vedelo, kako se bo s tem zadevo razvijala, ampak danes vemo, da ekokmetijstva brez živinorije ni. Rabiš hranila in to dobiš spet, se pravi, zopet začaran krog, kako zadevo rešiti. Potem se je sprejela neka uredba, v kateri za to vodovarstveno področje, v
kateri se naslavlja ves čas samo problema kmetijstva in so se pač postavile določene omejitve. Zdaj, naknadno so bile potem določene omejitve pri rabi FFS malo spremenjene, tako da določena FFS-ja manj nevarna FFS-ji so se dovolili, pač večina tistih nevarnih pa je seveda tukaj strogo prepovedano. Zdaj pa ta zadnja varianta, ko so pa daj prepovedana vsa FFS-ja, tudi tista za ekokmetijstvo, pa pomeni, da je bi rekel čist drugo situacijo. Mi smo imeli lani sred leta polna polja, pripravljena, da se bo zadeva dozorela, da to, ampak stvar se niti ni končala, veliko tega je propadlo zaradi tega, ker nismo mogli teh agrotehničnih ukrepov speljati do konca. Zdaj, če jaz mehen špekuliram, kaj se bo v prihodnosti dogajalo, se pravi, da so bili prepovedana fitofarmacevtska sredstva, verjetno bojo kmalu prepovedana farmacevtska sredstva za zdravljenje živali, in v končni fazi tudi farmacevtska sredstva za zdravljenje ljudi, se pravi zdravila. To je bila nekako logična posledica, ker Ministrstvo za okolje ves čas poudarja, da moramo tukaj zelo previdno ukrepati, se pravi, previdnostni ukrepi so to nekako, niso dokazani, da so, ampak vsi neki previdnostni ukrepi. Zdaj, kaj pa dejansko tukaj to vodovarstveno območje ali pa, bi rekel, ogroža? Jaz sem kar enostavno iz strani VOKA-ja potegnil dol, imajo neko zloženko gor, kjer piše, kaj so dejanski dejavniki, največji dejavniki tveganja na tem področju. Kot največji je izpostavljen promet. In sicer promet na meteorno, to sem dejansko prepisal iz internetne strani VOKA-ja, kot da nisem nito, da je moja zmišljotina. Promet na meteorno neurejenih prometnicah in nevarnost havarij, poškodb prevoznih sredstev med prevozom. To je seveda, ker te ceste tukaj okrog so praktično vse zelo slabo urejene, je to dejansko zelo velik problem. Drug problem tukaj je naselitev, v bistvu povezana z neurejenim odvajanjem komunalnih in tehnoloških padavinskih voda, predvsem zaradi uničene ali poškodovane javne kanalizacije. Kanalizacija tukaj se že zelo dolgo ni obnavljala in se pravi tudi meritve, ki jih delajo Geološki zavod pod nivojem teh kanalizacijskih cevi, so zelo slabe, izjemno velike negativnih nitratov in pa drugih snovi noter. Se pravi, nadaljnji dejavniki tvega so nelegalni posegi v prostor, to so seveda divja odlagališča, odkopi premoza, proda, neurejena skladišča nevarnih in škodljivih snovi. Pač tukaj imamo Litostroj, imamo vse, cel kup imamo te industrije, kjer je cel kup teh skladišč, ki so kakršne pa so. In seveda tudi kmetijska dejavnost je dejavnik tveganj, to nihče ne oporeka temu, ne. Samo ni to največji dejavnik, vsa vodovarstvene uredbe so pa temeljijo dejansko na kmetijstvu kot praktično edini dejavnik tveganja. Jaz bi pa tukaj dodal še eno dejavnik tveganja, to je onesnaževanje iz zraka. To se malo zanemarja, ampak da je tudi zadnje zadeve nekako strokovnjaki mi pritrjujejo, da te izpusti iz toplarn, tudi imaš ti lahko 100 metrov ali pa 300 metrov visok dimnik, ampak na koncu to nekje pade dol. Nekaj pade tudi tukaj, se razreči, ampak teh izpustov je veliko, jasno iz zračnega prometa, pa v drugih dejavnosti iz kmetijstva, ne pač iz prebivalstva. Veliko stvari pade dol in to zadevo je treba nekako prečistiti v to. In zdaj, če je zadeva dobro pokrita z rastlinjem, če so rastline v dobri kondiciji, potem načeloma meritve kažejo, da ni nekih večjih problemov. Problem pa je, kadar so suše, kadar pač rastline niso v kondiciji in takrat se potem tudi takoj pokaže večje vsebnost nitratov v podzemni vodi. To smo delali projekt skupaj z Geološkim zavodom, z Biotehnično fakulteto in tukaj so meritve zelo jasno pokazale. Tako da mi bi tlele predlagali, da to stvar gremo naprej, da se prvo naredi na celovita presoja, kakšnih okoljskih vplivov vse imamo na vodonosnik. Tega danes ne ve nihče, vsak neki delno
svoje forsira, ne forsira, ampak da bi bil pa nek dokument, ki bi rekel, to je dejansko, tole je nevarno, to je nevarno, to je nevarno, to bomo reševali, tako tega ni. In to bi mogli potem prenesti v uredbo o vodovarstvenem področju Ljubljanskega polja. Zaprav, da bi vse te dejavnosti, na vsak način je prvo, kar bi mogli urediti cestno omrežje z meteornim odvodnjavanjem. To je največji problem na VVO1, imamo cesto, slabo urejeno cesto, brez odvodnjavanja, kjer je nagnjena proti štirni, po domač povedan, vse teče noter. Naslednje, kar bi bilo na vsak način bilo treba nujno obnoviti vso kanalizacijo, ki je starejša od 10 let. Te kanalizacije, ki so bile pred 30-40 leti, če so ali pa če niso, mislim, da ni prav pomemben, ni noben. Potem pa naprej, kar se tiče FFS. Če samooskrba ni prioriteta, potem najbolj, da se ta prepoved FFS sprejme, zagotovi se odkup zemljišč, vsa ta zemljišča spremeni v parke, kjer bo pač vse nadzorovano. Za ta odkup je pač treba precej denarja, še več pa za potem vzdrževanje teh. Se na vsak način mogla ta področja biti, bi rekel, ugrajena, da ne bi mogli, ker tudi danes pozabljamo na pse, pa tega, ker pač povsem nenadzorovano spuščajo zadeve tam, kjer ne bi smeli. Če je pa samooskrbna še aktualna, jaz mislim, da je to, da je največji, zakaj FFS je, zakaj ne. Če pa še aktualna, se pravi, da še računamo, da je še kakšna vojna, da se je še kaj zgodilo, da je še kakšen virus, potem je pa treba tukaj zagotoviti, da pridelava poteka naprej. Se pravi, lahko zagotovimo z najnaprednejšo tehnologijo. Jaz mislim, da bo pač tukaj mogla država nekaj v to vložiti. Naprimer, imamo danes robotsko obdelavo, verjetno plevele bi se dali marsičem rešiti, seveda to bo moral nekdo investirati. To računa, da bojo lastniki tukaj zemljišč, oziroma kmetje to reševali sami za neko subvencijo, mislim, da je to malo mem. Naslednja stvar, ki jaz mislim, da je po mojem zelo problematična, je pa način registracije FFS. Registracija fitofarmacevtskih sredstev je danes prepuščena proizvajalcem oziroma, tako rekel, privatni sektor. Če privatni sektor vidi interes, da bo nekdo FFS dobro prodal, potem bo to registriral. Če tega interesa ne vidi, da je tega premalo, tega ne bo naredil. Jaz mislim, da bi mogli na nivoju države imeti neko ekspertno skupino, ki bo iskala ustrezna FFS-ja za vsako kulturo posebej. Rekla, ta FFS je pa tisti, ki je najmanj škodljiv, ne vem, za rdečo peso, ta je najmanj škodljiv za tole in je nujno potreben, če hočemo to pridelovati. Odločiti se, te kulture bomo pridelovali in za te kulture treba pač na en način pokriti. In če bi to imeli, jaz mislim, da bi že zelo veliko rešili. Potem bi se tudi te, kot so bili včasih atrazin, pa te stvari, tega se ne bi dogajali. Toliko iz moje strani. Hvala lepa.